danes kot uspešna ženska v Lidlu zame pomeni najprej en ponos, da sem dosegla to, kar sem. Presegla sem svoja pričakovanja. Pravim, želela sem biti uspešna ženska. Toliko, kot se zdaj dobro v svoji koži uspešnosti počutim, si nikoli nisem niti predstavljala. Pa ne le to, ta uspeh, moram priznati, da ni bil odvisen samo od mene, da je bil odvisen tudi od vseh mojih sodelavcev. Torej, ogromno sem tudi delala mimo tega, kar je zahtevalo življenje od mene. In tudi dejansko se je potrdilo, da je vse prišlo prav.